solo drame, povezane z glasbo in projekcijami. Se pravi, da 90% mojih performansov je bila ponovadi projekcija, 10% je bila pa, ali pa 20% je bila pa akcija. Jaz sem se razmislil točno za tisti dogodek. V 10 sekundah lahko včasih. Veš, tisti, cak, cak. Delam projekcijo, ki aha, tam v Londonu, komu kažem temu in sem se zmislil scenarij in sem ga izvedel. Tako da že, ne vem, ali bo motorna žaga, ali je bil mlinček za kavo, da je bil background, ali karkoli, ampak bil je performance. In skozi je bilo vse izgovor za nekaj drugega. Tako da najbrž je to zgledalo, kot da z ničemer nisi zadovoljen, pa da si skozi malo tečen, pa da to ni dosti dobro, pa da on ni dosti dobro, sam jaz sem vedel, da ni tako lahko sestavljam te svoje zgodbe. Drugač mi je bila vsaka fotka, je bila do konca narejena, pa vsaki fotki sem po svoje probil doseči perfekcijo. Ampak bistveno je bilo še vse to okrog tega, kako je to skup letelo, kako je to nastajalo. To zmeri bolj štekam zdaj. Takrat mogoče nisem. Takrat je bilo samo takrat je sam letel, skup. Edin tak način življenja te prepele do, če zanimivo živiš, lahko zanimive stvari skup zmečaš, pa jih delaš. To se meni zdi. In to je bilo, meni se zdi, da dinamična oblika bivanja je mati ali platforma v umetniškem ustvarjanju. Ampak to se ni zgodil v tebi, ki je zelo teoretiziral o tem. To je sam letel. Zdaj, če nazaj gledam, sem že lahko pameten, pa govorim, ja, to je bilo pa to, to je bilo pa to. No, to je bilo elementarno, popolno. Še en svet, ki ga mogoče še nikoli prej nisi videl. In čez mene leti nek svet, ki ga tudi jaz prej nisem videl, dokaj ga ne zagledam čez objektiv, ali pa dokaj ga ne kresne na platno. Ne? Ampak prepričan sem, da to, kar pišem, ali rišem, ali pa fotkam, ali pa spravljam v te neke tridimenzionalne slike, ali pa kukorkoli in pa če rečeš, ali pa objekte, ali pa na pol kipe, da je to vse eno isto, v nulo isto. Vsi te 3-4 svetovi, ki se mi dogajajo skozi ta leta, so blazno natančne. Fotka, recimo moje fotke so
hipernatančne. To, kar slike delam, je to zelo, zelo natančen red v njih. To ni nekaj, da bi me ena stvar malo presenetila, pa bi pa rekel, a se je v redu, ne, tlele malo rdeče preletelo. Ne, ampak je vse totalno pod kontrolo. Ampak ne toliko racionalno, kakor da je že kar letivan, tako spucan do konca. Tako jaz to vidim. Teksti so, tekstu ne moraš nič ne dodati, niti ne vzeti, kar se mene tiče. Vse je bilo že narejen, vse smo že videli, v 20-ih je bilo konc umetnostih, vse smo, to se je slišal. Ampak, recimo, jaz, kaj delam stvari, imam še vedno dneve pa sekunde, ki se mi zdi, ne da vem, da stopam na deviški teritorij. Recimo, ko smo po jamah hodili, se nam je parkrat zgodil, to je zelo redko, da veš, da si stopil v del jame, kjer človeška noga ni stopila. Ko smo se potapljali, je bil ta občutek skozi prisoten. Ne govorim o kam je zdaj človeška noga stopila, ampak feeling je bil točno tak. Aha, tlele to wow, ne. To tle ni bilo benga, ne. Pa mogoče je bil, ali pa potejo. Ampak v ustvarjanju pa takrat, ko se ti zasvetli, ko je en pionirski hodnik, ko rečeš, tole je pa frišan. To pa mene zanima. In to se mi tudi ful dogaja. Takrat se ušesa pogrejajo. Takrat tlele čutiš mravljince, pa malo po hrbtu in takrat tiste stvari, ki v teh momentih skrb zletijo, so ponovat hude. Ah!